najprej pozdravil vse prisotne in se zahvalil za udeležbo, tako novinarjem, predstavnici Ministrstva za finance, kot tudi nevladnikom. Zdaj vemo, namen te konference je seveda dati neko popotnico in podporo predlogu nove tobačne zakonodaje. Tudi mi smo se kar precej trudili v zadnjih letih, da bi se na tem področju kaj naredilo, spremenilo, izboljšalo, predvsem naše izkušnje s terena in tudi izkušnje z drugih evropskih držav kažejo na to, da je treba tukaj nekaj ukreniti. Vemo, da se v zadnjih letih, dobro, bom se potem spuščali v detajle, jaz bi pač pozdravil vse, moje ime je Miha Lovše, jaz sem predstavnik Slovenske zveze za javno zdravje, okolje in tobačno kontrolo. Mi vodimo mrežo nevladnih organizacij z področja varovanja javnega zdravja, ki se imenuje NVO varuje naše zdravje. Zraven mene je Jan Peloza iz Mladinske zveze No Excuse, ki so tudi mreža, ki deluje na tem področju, potem še Matej Košir iz Zavoda Utrip, ki vodi mrežo Preventivna platforma. Pozdravil bi pa še Luko Šolmajerja, ki predstavlja zvezo 25x25, ki tudi deluje na področju bolezni srca in ožilja in tudi na področju zdravstvene preventive. Zdaj, ker mi trije bomo tu na nek način predstavili, jaz bom tukaj malo bolj splošno uvodno nagovoril vse naslednje govorce, oziroma govorci bojo pa potem se malo spustili v detajle, predvsem na področju ukrepov, ki se nam zdijo najpomembnejši in so tudi zajeti v novi zakonodaji in seveda smo tudi mi na njih intenzivno delali. Bi pa še povedal, da so tukaj tudi predstavniki konzorcija vsebinskih mrež Republike Slovenije. To je lani dobilo tudi formalno obliko in nam vsem vsebinskim mrežam, ki smo vključeni, pomeni precej dobro platformo za predstavljanje, za nagovarjanje višjih inštanc in za doseganje skupnih ciljev. Zdaj bi jaz malo splošno se za temi mojimi temami, ki se pa ne bom spuščal v detajle, to sem že povedal, bosta potem naredila Jan in Matej in delno verjetno tudi Luka. Vemo, da je naše mnenje, tale zakonodaja, tako kot vsaka do zdaj, tudi novele tobačne zakonodaje v Sloveniji so bile precej ambiciozno zastavljene. Vedno smo bili tu majčkeno, bi rekel, časovno mogoče v zaostanku, vsebinsko pa vsekakor v prednosti pred ostalimi evropskimi državami, kar se tiče sprejemanja teh zakonodajnih predlogov in ukrepov. Vemo, da smo leta 1996 imeli prvo tobačno zakonodajo v Sloveniji, ki je bila precej ambiciozna. Leta 2007 smo jo dopolnili z novelo zakonodaje ZOTI, ki je potem, kot vemo, prepovedala uporabo tobačnih izdelkov oziroma kajenja v zaprtih javnih prostorih. Moram povedati, da je bil odziv javnosti precej dober pri obeh. Upamo, da bo tudi pri tej naslednji tako, če bomo le uspeli ohraniti v tako celoviti obliki, kot je zastavljena. Vemo, da so ukrepi, smiselna sprejemanja ukrepov je takšna, da se sprejemajo v celoti, ker se navezujejo en na drugega. Samo na tak način lahko celovito delujemo in ukrepamo in so potem tudi učinki boljši. Vemo, zdaj, mi smo povezani, v bistvu vsi, bolj ali manj vsi delujemo na področju tudi sprejemanja oziroma dajanja pobud zakonodajnih in predlogov. Eni bolj, eni manj, včasih to počnemo skupaj, zdaj imamo tudi skupno platformo, tako da to počnemo preko konzorcija in seveda tudi posamezno preko vsebinskih mrež. Na tak način bomo skušali pristopiti tudi na področju dajanja pobud predlogov za spremembe v tej zakonodaji, kot je zdaj zastavljena v javni obravnavi. Mi jo precej podpiramo, je dobro zastavljena, po našem precej evropsko in napredno. Zdaj bomo pa predstavili par ukrepov, ki se nam zdijo pomembnejši in na katerih smo tudi intenzivno delali. Vemo, da se področje uporabe tobačnih izdelkov, predvsem zaradi nadzora v praksi, na nek način v Sloveniji zaostajamo za ostalimi evropskimi državami. Nadzor je precej slab, naše izkušnje s terena kažejo, da se predvsem ciljnim skupinam, to so predvsem ranljive skupine, tu gre za mlade, za socialno šibkejše, bolj izpostavljene, za neizobražene, te so tudi na nek način ciljna skupina tobačne industrije in so najbolj dojemljivi za sugestije in določena zavajanja. Tukaj se stanje vsekakor slabša, zadnje čase vidimo porast porabe tobačnih izdelkov pri ženskah, predvsem mladih ženskah. Tukaj bomo več povedali o novih tobačnih oziroma s tobakom povezanih izdelkih, kot je recimo elektronska cigareta, ki smo mnenja, da na nek način spodkopava 20-letni trud na področju omejevanja uporabe tobačnih izdelkov. To seveda ni na nek način tobačni izdelek, vsekakor je pa nikotinski. O tem bomo povedali kasneje kaj več. In teh izdelkov ne gre jemati kot, bi rekel, zdravju manj oziroma bi rekel
mislim, čudna interpretacija je to, da so zdravju manj škodljivi, ker na nek način deluje to, kot da so koristni, ne. Dobro, jaz bi zdaj povedal majčkeno o učinkovitih ukrepih za zmanjšanje enakosti v zdravju. Prezentacije nismo naredili, ker ste veliko gradiv dobili, nekaj novih raziskav, izsledkov, tako s terena kot iz drugih držav, tudi strani nekaterih strokovnjakov na tem področju. Vemo, da se tukaj na področju teh novih produktov majčkeno zaostajamo, seveda bi rekel, situacija na terenu prehiteva situacijo pač v stroki, zato smo tukaj nevladniki, da neke stvari opozorimo, imamo tudi neke neposredne izkušnje s terena, predvsem z delu z ranljivimi skupinami. Zdaj za zmanjšanje dostopnosti tobačnih in povezanih izdelkov vemo, da so učinkoviti ukrepi, recimo ukrep dvigovanja cen, to predvsem vpliva na mlade. Potem seveda je to povezano tudi z ukrepi na področju izvajanja zakonodaje, to je prodaje mladim do 18. leta. Mladi so ciljna skupina, vemo, tobačne industrije, tu gre za rekrutiranje novih uporabnikov, da se nadomesti tiste, ki so, oprostite izrazu, odpadli na tak ali pa drugačen način. Želimo si tudi nekatere ukrepe v povezavi z oglaševanjem, mislim, da so te kar dobro zajeti v novi zakonodaji. Seveda si tudi želimo boljšega izvajanja nadzora strani inšpekcij in tudi mogoče majčkeno večjih pooblastil teh, ki delamo na terenu, ker vidimo, da se neke stvari enostavno ne izboljšujejo oziroma da se tudi kljub kaznovanju takšne kršitve na terenu intenzivno ponavljajo. Se pravi, smo za poostren nadzor izvajanja zakonodaje pri prodaji tobačnih in povezanih izdelkov. Vemo, da v Sloveniji zaradi bolezni pripusljivih kajenju umre vsak dan 10 ljudi, to je letno 3600 ljudi. Statistika je seveda grozljiva. Mi smo tukaj na nek način majčkeno nemočni, tako v smislu izvajanja nadzora, kot tudi finančne podhranjenosti nevladnih organizacij, tako da se tudi v tem kontekstu zavzemamo za bistveno stvar, to je na nek način vračanje sredstev iz trošarin in podobnih ukrepov oziroma davkov v preventivo. Vemo, da se te v minimalni meri vračajo, sploh kar pride do nas kot nevladnih, ne vem, kak je za tistimi javnimi inštitucijami, vsekakor je glede na porast oziroma slabšanje stanja na terenu, so te preventivni ukrepi vsekakor nujni, se pravi ukrepi osveščanja in podobnega in tudi raziskav. Dobro, rekel bi tako, da si želimo tudi nagovoriti odločevalce, politike, se pravi ljudi, ki nas zastopajo, da so pri teh stališčih enotni. Vemo, da bo zdaj v kratkem tudi obravnava verjetno v parlamentu. Vemo, da so pritiski lobijev precej intenzivni na vseh mogočih inštitucijah in ministrstvih. Mi se pač trudimo na nek način pridobiti oziroma bi rekel, dati sporočilo javnosti in nevladnih organizacij, tudi medijem, da se ta zgodba majčkeno razširi, da pride do kakšnih novih podatkov, ki so mogoče kontradiktorni v primerjavi s tem, katere podatke, ki jih dobivajo z druge strani. Tako da bomo vsekakor intenzivno delali na tem, da se malo pritisne tudi na odločevalce, ki bojo odločilni pri sprejemanju te nove zakonodaje. Mi smo si današnje srečanje zastavili tako, da približno vsak ima 5-minutni govor, jaz sem tukaj bom malo daljši kot uvodni nagovor, pa malo še potem konkretnega, tako da bomo potem več časa posvetili kakšnim vprašanjem, odgovorom in seveda želeni debati. Zdaj pri taktiki zavajanja tobačne industrije, ki je moja tema, vemo, da je glavni prodajni oziroma glavni marketinški produkt je vsekakor škatlica, tako da se zavzemamo, da se tukaj majčkeno omeji možnost oglaševanja. Kadilec, ki pokadi škatlo cigaret na dan, se letno sreča 7000 krat s temi sporočili iz škatlice, seveda tudi za znamko, kot je bilo do zdaj, tako da upamo, da ta določena zavajanja, kot je recimo vsebnost katrana ali nikotina oziroma katrana, ki bi pomenila, ki na nek način daje občutek zmanjšanja nevarnosti cigareta. Vemo, koliko je v cigaretih aditivov, več kot 600, od tega dokazano rakotvornih več kot 90. In želimo, da se na nek način ljudi osvesti oziroma da ne dajemo možnosti industriji, da uporabnike zavaja. Cigareta je izdelek, ki pobije, mislim, da več kot polovico, če ne celo 2/3 svojih uporabnikov. Tako da nekdo bi moral v bistvu za to škodo tudi odgovarjati. Država očitno pri ukrepanju ni dovolj učinkovita, vsekakor vemo, da je to vezano na tudi različne pritiske, da se pridobiva čas, želimo si sprejem teh odločilnih sprememb čim prej, da bo povzročena čim manjša škoda zdravju in seveda posredno tudi gospodarstvu. WHO je izdala temeljna evropska izhodišča
za celovit pristop k izboljšanju združene blaginje, to je zdravje 2020, se pravi, gre za pristop zdravja v vseh politikah. Tako da se moramo tega lotiti tudi medresorsko, medsektorsko in si želimo, da na nek način se tudi v politiki ustvari nek enoten pogled na prihodnost in na splošno družbeno blaginjo. Jaz mislim, da sem zdaj povedal skoraj vse z moje strani, z veseljem potem še kaj dodamo. Jaz bi predal besedo Janu Pelozi, predstavniku Mladinske zveze Novih Sjuz, da nam predstavi podrobneje, kaj se dogaja v praksi z nadzorom pri prodaji tobačnih izdelkov in pa nekaj v zvezi z novimi produkti. Okay. Hvala za besedo. Za začetek naj pohvalim delo medijev v zadnjem mesecu dni, kjer je očitno prevagal nekako razum in pripeljal do tega, da se v večini podpira predloge, ki jih je Ministrstvo za zdravje približno pred dvemi tedni tudi predlagalo na področju zakonodaje, na področju tobaka. Zdaj imamo še vedno nekaj, nažalost, izhodišč v medijih, ki nas in vse ostale tudi pahnejo v neko negotovost in se v enem določenem trenutku kot nevladniki tudi vprašamo, za čigav interes je konkreten medij v enem določenem trenutku pisal, ampak jaz mislim, da se je količina člankov na strani uvedbe učinkovitih ukrepov, celovitih ukrepov bistveno povečal v primerjavi z ostalimi. Hkrati bi tudi povedal, da predlog sprememb, ki ga v Brez izgovora Slovenija podpiramo, nekako ni usmerjen proti kadilcem. Se pravi, tudi s predlogi, ki jih imamo mi še nekatere dodatne, ne posegamo v same kadilske navade, ne posegamo v neko svobodo kadilcev, predvsem se osredotočamo na mlade in na otroke, katere so, kot je Miha že omenil, primarna ciljna skupina tobačne industrije. Raziskave, ki smo jih v Brez izgovora Slovenija izvedli, ki so v večini primerov bile prostovoljne, z veliko podporo Fakultete za družbene vede in Nacionalnim inštitutom za javno zdravje, so pokazale, da v bistvu zakon iz leta 2007 v praksi zgolj omejeno deluje. Ni nam dala zgodba miru, tako da smo se nekoliko bolj posvetili dogajanju okoli samega izvajanja zakona in smo ugotovili, da v bistvu ni težava niti toliko v samem zakonu omejevanja uporabe tobačnih izdelkov iz leta 2007, kakor je težava v tem, da imamo ostale povezane zakone, ki negativno vplivajo na izvajanje tega zakona. In tu je recimo primer zakon o inšpekcijskem nadzoru. Konkretno bi mogoče dodal oziroma dopolnil izjavo Mihe z vidika izvajanja inšpektorskih pregledov in delovanja inšpektorjev. Po našem mnenju inšpektorji zelo korektno in pravilno izvajajo svoje delo, ampak so omejeni, kot rečeno, s tem zakonom, ki jim pač ne dovoljuje določenih stvari. Zdaj, med drugim, poleg že omenjenih v zadnjih nekaj mesecih prodaji mladoletnim v večini primerov, se pravi 90% primerov prodanih tobačnih izdelkov mladoletni osebi, je nam ključen podatek ta, da tobačna industrija je preko svojih posrednikov si vzpostavlja nek sistem, kjer načrtno krši zakon. Načeloma je ta podatek vsem dostopen, pa ne na zadnjem medijih, kot sem že omenil, ste dobro delo naredili s tem, da ste tudi sami določene stvari preverili, ampak mogoče izpostavil nekatere zadeve, ki so bile do zdaj malo bolj skrite. Ena taka stvar je, na primer, da tobačna industrija kljub prepovedi sponzoriranja tobačnih izdelkov, sponzoriranja strani tobačnih podjetij, še vedno sponzorira, oziroma z drugimi besedami, da bo nekoliko manj direktno, da ne bi bilo sponzorske pogodbe, donira sredstva večinoma prireditvam, kjer ima interes, da se tudi izvaja promocija, ki je tako ali drugače tudi zakonom o omejevanju uporabe tobačnih izdelkov prepovedana. Zaradi tega, ker nimamo nobene licence, ker nimamo nobenega dovoljenja za prodajo, si v bistvu to donacijo tobačna industrija, napovem za primer, 25.000 evrov, zraven vkomponira še kazen, ki jo mora plačati državi, ukolikor jih Brez izgovora ali pa Slovenska zveza za tobačno kontrolo najde. Se pravi, donacija po novem potem je 27 evrov, se pravi 25 evrov tistemu, ki je, pa davek državi, ker so pač kršili zakon.
Isto velja recimo za promocijo, ker tobačna industrija recimo na mladinskih prireditvah svoje hostese in hostesnike pošilja med mladino in jim v zameno za njihove cigarete da novo škatlico cigaret. Seveda jim pa tudi vnaprej pove, te informacije imamo tudi iz terena, da okolikor bo inšpektor prišel in jih bo kaznoval, da ni problema, da bo zadeva strani tobačne industrije tudi pokrita. Zdaj, kot sem rekel, mi ne želimo delati v nobenem primeru proti kadilcem, tu gre za ekspliciten boj proti tobačni industriji. In kljub temu, da imamo na koncu rešitev, ki je na mizi, in hvala Bogu, da je tudi trenutno v zakonu z uvedbo licenc, imamo še vedno veliko opozicijo strani nekaterih povezanih podjetij. Logično, razumljivo. Prodajalci se bojijo, da bojo zaradi tega izgubili posel. Prodajalci se bojijo, da bo teh 200 evrov predlagane licenčnine in znižalo profit. In v bistvu mi kot nevladniki na nek način vas pomirjamo in vam lahko sporočimo samo to, da tobačna industrija ne bo nikakor dovolila, da se nehajo prodajati tobačni izdelki in ukolikor tega sami ne boste mogli plačati, bo tako, kot bo šlo za oglaševanje, ki ga plača tobačna industrija, bo plačala tudi licenčnine. Na takšen ali pa drugačen način. V glavnem, tobačna industrija si v nobenem primeru ne želi, da bi bil zakon izvajan, zato da lahko potem po 9 letih izvajanja zakona reče, zakaj ste dali take ali drugačne predloge, ker na koncu itak ni deloval. No, 3 stvari sem vam že omenil, promocija, doniranje in prodaja mladoletnim, ker je bilo dokazano, da ima tobačna industrija vsaj posredno pogodbo z temi izvajalci, prodajalci, oglaševalci. Takih priložnosti za kršenje industrije, kršenje zakona strani industrije je pa še mnogo. Tu se bom ustavil sicer za licenčninami, ampak naj vam samo to povem, da ena taka stvar, ki industrija ni mogla vplivati, je to, da se kadi v zaprtih prostorih, kajti količino Slovencev, pa imenujemo jih 300, 400, 500 tisoč, jih ne more plačati za to, da krši zakon, kjer prepoveduje kajenje v zaprtem prostoru. Torej, vidimo licenco kot ultimativen način za license to sell ali pa drugače povedano licenco za prodajo. Sicer ne bom se navezoval dosti na ceno, ampak naj vam samo to povem, da v normalnih razvitih državah, ukoliko kršiš enkrat zakon, si kaznovan, drugič se ti odvzame pravica. Pri nas so nekatera podjetja kršila v določenih letih tudi 400-krat in še naprej, oziroma 400-krat so bila dobljena se strani inšpekcije in so še naprej prodajala. Na drugi strani bi pa omenil eno zgodbo, ki jo se vedno bolj in v petek tudi jasno izpostavilo v medijih, pa tudi pri ministrici za zdravje, kot zadevo, ki poskušamo škodovati malemu gospodarstvu, pa predvsem tistim kadilcem, ki želijo prenehati s kajenjem. To je elektronska cigareta. Elektronska cigareta kot taka se v nevladnem sektorju, pa tudi vladnem, pa javnem zdravstvenem sektorju pojavlja v bistvu kot sredstvo konfliktov. Zdaj, tobačna industrija zgublja vojno z javnim zdravjem. Okvirna konvencija o tobačni kontroli je pred 10 leti, zdaj skoraj že 11 leti jasno začrtala, kako bomo zmagali to vojno in industrija bo našla milijon način, kako jo lahko podaljša, kako lahko svoj obstoj podaljša. Elektronska cigareta je ena od teh. Patenti so v večini primerov kupljeni strani tobačne industrije in čeprav tobačna industrija ponavlja in ponavlja, kako je to sredstvo za odvajanje od kajenja, se mi kot nevladniki nimamo nobene težave s tem, da bi to postal, ampak potem naj vseh 500 izdelkov, ki so recimo zdaj dostopni v Sloveniji, da skozi sistem registracije medicinskega pripomočka. In ko bojo dokazali, da je vseh teh 500 različnih elektronskih cigaret sposobno mladega človeka ali pa recimo odraslega človeka pripeljati do prenehanja kajenja, kar ne pomeni, da bom iz tobačnega izdelka šel na povezan izdelek kot elektronska cigareta in sem s tem rekel, da sem končal kaditi, potem nimamo nobene težave s tem, da bomo rekli, da je to res medicinski pripomoček. Do takrat pa naj se to ne oglašuje kot sredstvo za odvajanje. Še več, težava v Sloveniji je, in tu moram povedati, da smo brez govora Slovenija pred 3 leti šli v eno obširno akcijo in vse prodajalne elektronske cigarete v Sloveniji tudi prijavili zaradi oglaševanja tobačne elektronske cigarete, ki je bila v neskladju z takratnim zakonom o omejevanju uporabe tobačnih izdelkov. Namreč v večini primerov je bilo trženje oziroma oglaševanje elektronske cigarete usmerjeno v mlade. Z istimi pristopi, kot je imela tobačna industrija z normalnimi tobačnimi izdelki pred 50 leti. Govorimo o zadevi, govorimo o novi obliki osamosvajanja od staršev, od šole, od sistema.
Govorimo pa predvsem o eni stvari, ki jo mi imenujemo, da je volk v ovčji preobleki. V bistvu trojanski konj na nek način, ki poskuša prodreti v naš sistem in reči, kako je ta zadeva neverjetno učinkovita in vi, nevladniki, nas hočete in država nas hočete še prikrajšati te ene od oblik za prenehanje kajenja. Za konec naj povem še to, da so se pred časom, mislim, da natančno mesec in pol nazaj, iznenada našlo združenje, ki se imenuje Združenje vejperjev Slovenije, ki so se podobno kot leta 2007, ko so se Združenje gostincev in ponudnikov gostinskih storitev pojavili tik pred začetkom zakona, začeli uveljavljati svojih pravic kot neke subkulture. Se pravi, mi kot vejperji imamo možnost povedati, kaj si mislimo o temu in to je naša odločitev in tako dalje. Naj vam samo povem, da je tako kot v številnih drugih državah v svetu tako združenje nastalo na mizi tobačne industrije z namenom in nič drugega kot to, da svoje interese z drugimi govorci povejo, ker enostavno sami tega ne morejo v javnosti povedati, ker jih bojo ljudje kamenjali, ker nazadnje ubijajo 10 ljudi vsak dan v Sloveniji oziroma 16 000 v svetu. Tako da na kratko toliko. Za konec bi pa še to povedal, da se za same predloge ukrepov v brez izgovora bomo podali predloge do konca javne razprave. Predvsem se bomo usmerili na prodajna mesta, ki menimo, da morajo biti geografsko opredeljena, predvsem ne smejo obstajati v bližini šol, se pravi, naš predlog bo po vsej verjetnosti v smeri 150 metrov od vzgojno-izobraževalnih zavodov. Radi bi, da se tudi geografsko opredeli, kako pogosto so lahko prodajna mesta. Predvsem se bi pa usmerili tudi na elektronsko cigareto in na lastnosti, ki jih elektronska cigareta lahko izvaja oziroma jih ima. Elektronska cigareta namreč danes ni več elektronska cigareta samo, ampak ima med drugim tudi aplikacije za pametne telefone. V primeru, nekatere elektronske cigarete so take, da v primeru, da je nek drug uporabnik v bližini, se neka določena lučka na elektronski cigareti upali, lahko kontrolirajo svojo porabo preko drugih naprav in podobno. In sami bi predlagali, da takih drugačnih lastnosti elektronske cigarete, ki bi kakorkoli še bolj popularizirali uporabo elektronske cigarete med mladimi in otroci, da bi bilo potrebno tudi z novim zakonom prepovedati. Hvala. Jaz bi predem dam besedo naslednjemu govorcu, samo še dodal, kje mi vidimo poglavitni problem pri elektronski cigareti. Vemo, da obstajajo nikotinske in nenikotinske, o tem bomo kaj več povedali kasneje. Gre za to možnost iniciranja novih uporabnikov, ki je dosti enostavnejša in lažja preko elektronske cigarete. Se pravi, na nek način pasiranje elektronske cigarete mladim in pridobivanje novih uporabnikov in jih s tem navajati na kajenje, hkrati pa vzdrževati nikotinsko odvisnost. Vemo, da je nikotin strup, ki povzroča odvisnost, tako da tudi, kar se tiče odvajanja odvisnosti od nikotina, ne vem, če bomo z elektronsko cigareto karkoli naredili. Zdaj bi dal pa še besedo Mateju Koširju, predstavniku mreže Preventivna platforma. Ja, jaz se bom pa v bistvu malo posvetil tematiki, ki je mogoče še najbolj vznejevoljila industrijo in posredno tudi prodajalce tobačnih izdelkov in z tobačnimi izdelki povezanih izdelkov. To pa je licenciranje in licenčnine in bom v bistvu, glede na to, da smo zelo prisotni na področju preventive, to zgodbo povezal z financiranjem preventivnih programov, zato da dobimo nek smisel, zakaj bi pa te licenčnine vseeno v naši družbi bile koristne. In bom to ponazoril tudi zelo zanimivimi številkami. Ker zelo pogosto številkami glede evrov zadeve bistveno bolj razumemo, kot če se pogovarjamo samo o nekih ukrepih. Zakaj licenciranje? Vse to je v bistvu nam vsem jasno. Z licenciranjem pridemo do učinkovitejšega nadzora nad izvajanjem zakona, saj nam dejansko sistem licenciranja omogoča tudi možnost odvzema licence. Se pravi, tisti, ki so bolj nagnjeni in seveda s tem podprti strani industrije, da kršijo zakon,
bodo v tem primeru tvegali pač odvzem licence in prepoved prodaje tobačnih izdelkov. V primeru, če bojo večkrat kršili zakonodajo. Mi v tem kontekstu podpiramo tudi predlog brez izgovora Slovenije, da je število teh kršitev čim manjše. Se pravi, prvič opozorilo oziroma globa, drugič odvzem licence. In s tem bomo dejansko zmanjšali število kršitev zagotovo na minimum. Seveda kršitve vedno bodo, tobačna industrija bo vedno znova poskušala najti načine, kako preko prodajnih mest prodajati tobačne izdelke mladoletnim, ampak imamo pa občutek, dosti realen občutek tudi z strani izkušenj iz drugih držav, da bi se ta prodaja mladoletnim lahko z možnostjo odvzema licence čim prej zmanjšala na minimum. Sicer samo licenciranje po sebi bi lahko bil tudi samostojen ukrep, vendar v tem kontekstu mi podpiramo tudi uvedbo licenčnin. To pomeni, da bi vsako prodajno mesto določen znesek na letni ravni dalo v proračun in ta znesek mi pričakujemo in tudi zakon je tako narejen oziroma pripravljen, da bi te licenčnine bile uporabljene zgolj za financiranje preventivnih in tudi kurativnih javnih, nevladnih in zasebnih programov, tako na področju tobaka, alkohola in prepovedanih drog. Jaz mislim, da moramo v tem kontekstu izkoristiti ta zakon, da omogočimo financiranje tudi tistih programov, ki so s področja alkohola in prepovedanih drog. Področje prepovedanih drog nima te možnosti, da bi uvedli ilegalnim prodajalcem licenčnine. Na alkoholu smo še zelo daleč od tega, da bi lahko v zakon s področja alkohola tudi uvedli. Čeprav bi bilo smiselno, da bi se licenčnine kombinirale tako za tobak kot za alkohol, ker gre večinoma za ista prodajna mesta. Tako da zelo podpiramo to idejo, da bi tobačne licenčnine lahko uporabili za katerekoli preventivne programe s področja tako tobaka, alkohola in prepovedanih drog in seveda ob širšem strokovnem soglasju, ki se nam zdi realen, tudi za financiranje programov preprečevanja drugih oblik zasvojenosti, bolj novodobnih, kot so vedenjske oziroma nekemične zasvojenosti. Skratka, da bi celotno področje preventive iz teh licenčnin nekaj koristnega tudi dobile. Sej ni bilo nikjer omenjeno v predlogu zakona, kako bi se višina licenčnine določala, to je stvar, mislim, da podzakonskih predpisov, ampak se nam vsem zdi, da enotna licenčnina za vsa prodajna mesta ni primerna. Da bi bilo potrebno višino licenčnine določati glede na velikost lokala oziroma prodajalne, števila zaposlenih oziroma višine letnih prihodkov. Se nam zdi, da tisti, ki večjo škodo povzročajo, bi mogli v proračun oziroma v preventivo in kurativo prispevati več. Logično. In podpiramo to idejo, da bi se višina licenčnine dejansko določala na podlagi teh kriterijev, ki so bili omenjeni. Podpiramo in zelo se nam zdi pohvalno, da je Ministrstvo za zdravje razmišljalo in tudi predlagalo ukrep uvedbe tobačnega sklada, kar bo še dodatno pripomoglo k temu, da se povečajo sredstva za preventivne in kurativne programe. Mi v naši vsebinski mreži Preventivna platforma in skupaj z mrežo, ki jo predstavlja oziroma zastopa Miha, in v naši mreži je tudi Mladinsko združenje brez izgovora. Skratka, vsi mi tukaj podpiramo idejo, da bi država uvedla specializirano fundacijo ali pa agencijo. To je stvar države, na kakšen način bi to naredila. Mi se v tehnične podrobnosti ne bomo vtikali, ampak ideja je, predlog je, in ta fundacija oziroma agencija bi na podlagi nekih strokovnih kriterijev, minimalnih kakovostnih standardov preko razpisov razdeljevala sredstva za izvajanje programov, ki izhajajo iz večletnih prioritet tako Evropske unije kot naše države na področju javnega zdravja. Menimo, da je trenutno stanje na ministrstvu glede kadrov in financ takšno, da si upamo 100% trditi, da ministrstvo ni zmožno v tem trenutku tazga zalogaja z licenčninami in tobačnim skladom prenesti in samo upravljati in razdeljevati ta sredstva na tak način, kot bi si mi želeli. Se pravi, na podlagi nekih kriterijev in standardov.
Tako da tudi recimo izkušnje iz evropske ravni kažejo, da tudi posamezni generalni direktorati Evropske komisije razdeljevanje sredstev in upravljanje z razpisi prepuščajo tako imenovanim izvršnim agencijam. In ta praksa se je izkazala za zelo dobro in učinkovito in se na bistveno boljši in učinkovit način ta sredstva, evropska sredstva razdeljujejo. In tudi na področju zdravja potrošnikov in hrane imamo v Luksemburgu takšno izvršno agencijo, ki razdeljuje evropska sredstva na tem področju. Zdaj pa še nekaj o številkah, da malo vidimo, kakšna pa je stroškovna učinkovitost takšnih ukrepov, ki so predlagani. Ocena letnih stroškov strani Nacionalnega inštituta za javno zdravje zaradi zdravljenja bolezni, zmanjšanja produktivnosti in prezgodnje umrljivosti zaradi kajenja, ta ocena je približno 1,8 milijarde evrov. Za Slovenijo govorim. Letni priliv, če govorimo samo o trošarinah na tobačne izdelke, je približno 418 milijonov evrov. In veste, da nevladne organizacije oziroma na splošno preventivni in kurativni programi neposredno teh trošarin ne vidijo. Te trošarine grejo v integralni proračun in se vsako leto na podlagi debate in preizkušanja moči posameznih ministrov dodeljujejo za razne programe in na področju tobaka iz teh trošarin je bore majhen izplen, boste kasneje tudi videli konkretne številke. Zdaj, vladni predlog je, da bi ta licenčnina znašala najmanj 200 evrov na prodajno mesto. In to ne glede na velikost števila zaposlenih in prihodkov, tako kot sem prej že omenil. Nam se ta vladni predlog zdi absolutno prenizek. Sploh glede na škodo, ki smo jo prej videli, kakšno škodo tobak povzroča. Zakaj se nam zdi prenizek? Zato, ker če po naši presoji, mi smo šli gledati statistične podatke statističnega urada, koliko je takšnih podjetij oziroma subjektov, ki bi potencialno lahko prodajali tobačne izdelke in tudi alkoholne pijače. In na podlagi teh številk smo prišli do zaključka, da bi približno 2,2 milijona evrov te minimalne licenčnine prinesle sredstev. Vladna ocena je sicer nekoliko nižja, tako da 1,3 milijona evrov. Nam se to v primerjavi s škodo, ki jo tobak povzroča naši družbi, zdi zanemarljivo. Mislim, da je to ponižujoče do nas, nevladnikov in tudi do strokovnjakov, ki se s tem področjem ukvarjajo. Tako da bi mi predlagali, da se te licenčnine zvišajo od 1000 do 5000 evrov letno, na podlagi tistih kriterijev, ki sem jih že prej omenil, glede velikosti prodajnega mesta in tako naprej. In če bi hipotetično te licenčnine znašale od 1000 do 5000 evrov letno in če bi hipotetično povprečna letna licenčnina na prodajno mesto znašala 2500 evrov, bi recimo takšna fundacija ali pa agencija ali pa ministrstvo, če bojo pač vztrajali na svojem predlogu, nabrala iz tega naslova približno 30 milijonov evrov. Tle niso všteti še prilivi iz tobačnega sklada, ki je kot dodaten ukrep uveden. Če pogledamo nazaj številke, škoda 1,8 milijarde evrov na letni ravni zaradi tobaka in tukaj vidimo, da industrija oziroma prodajalci vrnejo nazaj za preventivne programe in kurativne programe 30 milijonov evrov, se mi zdi, da je to kar fair play, da je to kar poštena ponudba in bi bil zelo razočaran, če bi tobačna industrija oziroma prodajalci temu predlogu glede na svoje dobičke, ki jih s tobakom imajo, nasprotovali. Je pa vseeno seveda bistveno več, ta naš predlog nanese bistveno več sredstev za preventivne in kurativne programe, kot je pa zdaj praksa. Če pogledamo zadnji razpis Ministrstva za zdravje za leto 2015-2016, dodeljuje tobaku za 2 leti zgolj 90 000 evrov, prepovedanim drogam 170 000 evrov in pa alkoholu 180 000 evrov. To vse skupaj ne znese niti pol milijona evrov. In še to so sredstva, ki so namenjena nevladnim organizacijam. In nevladne organizacije, mi recimo na tem področju
zelo veliko delamo in se mi zdi, da si zaslužimo malo več podpore strani države, da bi lahko tudi bistveno bolj učinkovito ukrepali. In za zaključek mogoče še tak zanimiv podatek. OECD in Evropska komisija sta že leta 2007 ugotovila, da gre kar 97% vseh zdravstvenih odhodkov v Evropi za zdravljenje in le 3% za preventivo. Se pravi, investicija v preventivo bi na drugi strani povzročila, da bi se bistveno manj za zdravljenje dajali, ker bi ljudje bili bolj zdravi. Logično. In tudi zdravstvena blagajna bi bistveno več denarja prihranila, če bi se bistveno več denarja vlagalo v preventivo. In če država preko integralnega proračuna to ni pripravljena storiti, se nam zdi pametno, da se te licenčnine in tobačni sklad izkoristi v največji možni meri za financiranje teh programov. In seveda, še te 3%, ki se financirajo za preventivo, grejo po našem prepričanju večinoma za tiste programe, ki nimajo pokritja v znanstvenih dognanjih, ne sledijo minimalnim kakovostnim standardom, so praviloma neučinkoviti ali pa celo škodljivi za otroke in mlade. In kar precej teh programov je to takšnih, ki jih financira oziroma sofinancira tobačna ali pa alkoholna industrija. Ravno s tem namenom, da ne bi dajali nobenih učinkov. In jaz tole preventivno olivo zelo pogosto, zelo rad pokažem in iz te preventivne olive sledi, da mi zelo malo, tudi v Sloveniji, delamo takšne preventive, za katero vemo, da deluje. In to belo pikco tamle noter bi si želeli s pomočjo licenčnin in tobačnega sklada bistveno povečati, zato da bi tudi tisto, kar delamo na terenu, dejansko imeli učink na tvegano vedenje otrok in mladostnikov in tudi odraslih oseb. Se pravi, ta zeleni del, kar počnemo in vemo, da ne deluje, bi pa želeli odrezati ven iz te preventivne olive. Se pravi, toliko bi imel še jaz na kratko. Hvala. Jaz bi zdaj še povabil k krajšemu nagovoru predstavnika še ene velike vsebinske mreže na področju varovanja zdravja v Sloveniji, to je Luka Šolmajer iz organizacije oziroma mreže 25x25. S tem pa mislim, da zaobjeli vse večje slovenske mreže na področju delovanja v javnem zdravju. Lepo pozdravljeni, a se sliši? Ja. Jaz bom pa govoril v imenu Zveze 25x25, to je v bistvu organizacija Društva za zdravje srca in ožilja, ki ima namen za 25% zmanjšati umrljivost in zbolevanje zaradi kroničnih nenalezljivih bolezni do leta 2025. Združuje pa tudi kar nekaj nevladnih organizacij. In sicer so oni pripravili eno izjavo, da v bistvu podpirajo, da so že na tiskovni konferenci, ki so jo organizirali 8. marca, so v celoti podprli ukrepe za zmanjšanje odvisnosti od kajenja v Sloveniji in vsa prizadevanja Ministrstva za zdravje v zvezi z tem predlogom zakona o omejevanju uporabe tobačnih in povezanih izdelkov. Društvo za zdravje srca in ožilja tudi poudarja, da so zmagovalci tisti, ki nikoli niso kadili in ne bodo začeli kaditi. To zato, ker smo slišali, da je bila ena evropska kampanja, ki je poudarjala, da tisti, ki začnejo kaditi in prenehajo kaditi, da so zmagovalci. Zmagovalci so tisti, ki nikoli ne kadijo. Kajenje je med drugim velik dejavnik tveganja za nastanek bolezni srca in ožilja in želijo si, da bi aktivnosti šle v smeri generacije brez cigaret in se ne bi omejevale samo na sankcioniranje kršitev, ampak na podporo izvajanja akcij, ki bodo dejansko naredila, da ne bo kajenja med otroki in mladostniki, saj se prav med njimi kajenje začne. Poudarjajo tudi, da elektronske cigarete niso način, kjer bi se ljudje odvajali od kajenja, ampak nasprotno navajajo ljudi na obred kajenja in še dodatno stimulirajo prehod na klasične cigarete. In družbe brez tobaka ne bomo dosegli brez neprekinjene družbene akcije, tako v šolah kot v splošni javnosti, se pravi javno-zdravstvenih kampanjah in to trajnih, ne samo vsake 10 let. Jaz bi pa tukaj še par besed povedal, v zvezi z temi generacijo brez cigaret. Tukaj smo imeli
premalo se to omenja, enega zelo uglednega pravnika iz Amerike, Richarda Deynarda, ki je dal tudi številne intervjuje in je povedal, kako je mišljena ta generacija brez cigaret, ne? Tobacco free generation po angleško. Ne? In vabim vse, ki vas zanima, kaj je dejansko ena od rešitev problema kajenja v družbi, ne? Da si to nekoliko več pogledate. To je kar dolga tema, ampak zelo logično je, da je rešitev tega problema v tem, da ne začenjajo nove generacije. Ne. Drugače bi pa še povedal to, da tukaj je problem sigurno financiranje, kot so lepo prikazali. Ne. Zanimivo, da je tobak, čeprav je daleč največji vzrok prezgodnjega umiranja in zbolevanja, najmanj sredstev dobi manj kot prepovedane droge, ne, ki so zagotovo vseeno manjši problem, ne, ali pa na nek način tudi alkohol, ampak ne želimo zdaj tukaj primerjati, je pa zanimivo, da daleč najmanj sredstev dobi. Kar sem še želel povedati, to so vse delni ukrepi, ki je absolutno pravilno, da se jih podpre, ne, niso pa še zadostni. Ne. Tako da večina naprednih držav si je že postavila letnico, kdaj bojo imeli družbo brez tobaka. Ne. In pri nas, jaz ne vem, da bi že govorili o tej letnici, da bi imeli res nek zelo jasen načrt za to, ne, ampak mislim, da je to nujno, da bi to se postavilo tudi v okviru vaših nevladnih mrež. Mislim, da bi se morali s tem ukvarjati, kdaj bo Slovenija družba brez tobaka. Ne. Ker če bi imeli katerokoli drugo stvar, recimo, če bi špinača povzročala toliko smrti kot tobak, ne, bi bila že zdavnaj prepovedana. Ne. Toliko. Dobro, hvala tudi Luki. Jaz bi samo povedal, da skupaj pripravljamo en predlog sprememb oziroma dopolnitev v tej zakonodaji, tam, kjer se nam zdi smiselna. Ta predlog je kar obsežen, vsebuje veliko točk z različnih členov oziroma dopolnitev, tako da to še izdelujemo, imamo že nekaj opornih točk, bi pa to z veseljem delili z vami mogoče kasneje, da preveč ne zavlačujemo. Oziroma, ko bomo imeli skupen predlog pripravljen, ga bomo tudi obelodanili oziroma posredovali vsem, ki bodo zainteresirani. Tako da zdaj bi vse povabil, predno vas povabimo ven na morebitne posamezne intervjuje in podobna srečanja in majhno zakusko, da kakšnim replikam, vprašanjem in odgovorom. Pa ne, ali imamo kak mikrofon ali kak bomo? Jaz bi na to komentiral, ker je kolega Košir zelo prikladno predstavil. Licenčnine so nekaj, kar neposredno ne vpliva na ceno cigaret, se pravi vpliva predvsem na prodajalce. Kot sem tudi omenil, v številnih primerih bo tobačna industrija, kot je v drugih državah to tudi storila, poskrbela, da bo ta licenca plačana. Tako da naj samo povem podatek, da je Philip Morris International, največje tobačno podjetje na svetu, v letu 2015 imela čistega profita 74 milijard evrov. Kar pomeni, da ni nobena težava za tobačno industrijo, da take licence plača, kar pomeni, da Ministrstvo za finance s tem po naših ocenah ne bi smelo imeti težav. Nismo pa nič omenjali trošarin, ki pa menimo, da bo definitivno opozicija strani Ministrstva za finance, predvsem zaradi tega, ker se sklicujejo na področene podatke, ki pa tudi so seveda pravilno sprejeti in pobrani strani ministrstva, določeni podatki pa servirani strani industrije, iz podatkov industrije. In kot ste opazili, verjetno dobrih 10 dni nazaj, tudi resolucija Evropskega parlamenta je pozvala Evropsko komisijo, da ne sprejme novega dogovora s Philip Morris Internationalom, ki je take podatke pridobival na zelo, zelo prefinjen način in jih je pač seveda serviral tako, kot jih je sam želel. Ne. Se pravi, primer črne trgovine, primer
drugih odhodkov oziroma glavnega argumenta strani tobačne industrije, da se povečala črna trgovina in s tem zmanjšal prihodek v državno blagajno. Tako da prepričani smo, da na dolgi rok tle zmaga razum in tudi podatki številnih eminentnih mednarodnih strokovnjakov kažejo na to, da je to v bistvu vse skupaj neupravičeno in da neka elastičnost tako drugače je bila do zdaj že vedno uporabljena v ekonomskih pojmih, da se še vedno zagotovi dovolj sredstev za blagajno. Jaz bi tukaj še dodal, da se bomo mi v Sloveniji mogli enkrat vprašati, kaj nam je bolj pomembno oziroma kaj je prioriteta te države. Ali povečani oziroma zmanjšani finančni prilivi in obremenjevanje gospodarstva na takšen in drugačen način, ali pa zdravje ljudi. Ne, ukrepi, ki grejo v smer povečanega krepitve zdravja ljudi, se mi zdi, da so pred parcialnimi interesi Ministrstva za finance oziroma industrije. To je prvo vprašanje, katerega bi si jaz zastavil. Družba slovenska se mora vprašati, a je nam zdravje bolj pomembno kot neki parcialni finančni in gospodarski interesi. To, samo to. Še kdo? Jaz bi vprašala, omenjali ste že pritiske lobistov tobačne industrije. Me zanima, če ste mogoče lahko bolj konkretni, se tudi vi soočate s tem, oziroma občutek, koliko je tega recimo sploh v nas. Načeloma imamo tudi že to bolj na druge države. Recimo, koliko je res dejansko teh pritiskov? Zdaj, pred kratkim, mislim, da ravno v petek ali četrtek je bil v mediju Pod črto objavljen, se opravičujem, v mediju Pod črto je bila informacija o tem, med drugim je ravno Siol predstavil tudi članek o lobistih v Sloveniji. Zdaj, informacije imamo in na to smo opozarjali mi že avgusta 2015, da različne trgovinske zbornice, vključno z ameriško zbornico v Sloveniji, gospodarsko zbornico v Sloveniji, izvajajo pritisk na različna ministrstva, se pravi na različne javne službe in tudi med drugim je glavna stranka v parlamentu tudi izpostavila, da se trgovinska zbornica Slovenije pri njih oglasila. Imamo dosti podatkov, ki jih noben parlamentarec zdaj ne bo potrdil, ker se na žalost ni bilo te zadeve prijavljene tudi Komisije za preprečevanje korupcije, da se tobačna industrija z svojimi predstavniki v prostem času srečuje z poslanci, kar pomeni, da se dobijo recimo na kavi v prostem času kot prijatelji in se pač pogovarjajo v prostem času tudi o stvareh, ki so pomembne za zakonodajo. Tega na žalost ne bomo mogli nikoli dokazati, razen če bomo dobili sliko, pa še takrat, ko bomo dobili sliko, nam bojo rekli, da so prijatelji. Tako da lobisti, vemo že z časa tobačne direktive iz leta 2013, so napadli dobesedno parlament ob sprejemanju te tobačne direktive in s tem omilili še bolj ambiciozne ukrepe, ki jih mislim, da je zdaj Slovenija, kljub temu, da so bili omiljeni iz tobačne direktive, vseeno upoštevala in bojimo se, da bojo te ukrepi ponovno omiljeni, predvsem zaradi pritiskov multimilijardne industrije, ki je samo s profitom število budžetov Republike Slovenije preseglo. Tako da vemo, da to obstaja, bojimo se, da tega bo še več. Najmočnejše orožje je argument črne trgovine, delno intelektualne lastnine, najbolj pa seveda jim je v pomoč v tem primeru podatke, ki jim servirajo tudi državi, zato da z drugimi ministrstvi nasprotujejo ukrepom ministra za zdravje. Jaz bi pa k temu še dodal priporočila strani Evropske organizacije Smoke Free Partnership, katere člani smo, mislim, da vsi. Namreč v zvezi s temi stiki z lobisti in podobnimi strani tobačne industrije bi izpostavil par predlogov. Se pravi, prvi bi bil omejitev srečanj s tobačno industrijo, predvsem omejeno na tehnična srečanja, beleženje in javno objavljanje srečanj s tobačno industrijo bi bilo potrebno, vsekakor drugačno ravnanje v vseh primerih stikov s tobačno industrijo, prepoved partnerstev s tobačno industrijo, kako tudi prepoved financiranja strani tobačne industrije. To smo nekaj že omenili. Se pravi, na nek način si želimo oziroma zahtevamo deklaracijo o konfliktu interesov za vpletene v strategijo, pri pripravljanju strategije in izvajanju strategije tobačne kontrole. Hvala. Še?
Še kakšno vprašanje? Replika? Dobro, pa bi se vsem zahvalil za udeležbo. Ste vabljeni k nadaljevanju, malo bolj neformalnem v avli. Hvala.